Spoštovani, mesec november je mesec preprečevanja odvisnosti. Podatki kažejo, da v Sloveniji kadi približno vsak četrti odrasli prebivalec, zaradi bolezni povzročenih s kajenjem pa vsak dan umre 10 prebivalcev. S kajenjem pričnejo otroci, najstniki in mladi odrasli, kajenje med njimi pa narašča starostjo. Med 15-letniki jih je že 40% že kdaj kadilo, trenutno kadijo skoraj vsak peti, vsaj enkrat na teden vsak osmi. Dijaki smo želeli v posledicah kajenja izvedeti kaj več in smo se s tem pogovarjali s strokovnjakinjo Heleno Koprivnikar z Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Zakaj sploh začnemo kaditi? Kaditi začnejo večinoma najstniki. Kar približno 2/3 vseh, ki so v Sloveniji kdajkoli kadili, je začelo kaditi še pred polnoletnostjo, 85% pa v starosti 19 let ali manj. Skoraj vsi ostali pa tja do 25. leta starosti. Po 25. letu starosti praktično ni več začetkov kajenja. Zdaj, najstniki začnejo bolj verjetno kaditi v primerjavi z ostalimi starostnimi skupinami zato, ker so v specifičnem razvojnem obdobju in pa v kombinaciji z značilnostmi okolja, v katerem živijo. Zakaj se mladi odločajo za kajenje oziroma za nekajenje? Na to vplivajo številni dejavniki. Tukaj tako osebni kot značilnosti vrstnikov, družine, potem tudi šolskega okolja in pa značilnosti širšega okolja, v katerem posameznik živi. Če pogledamo, kateri so najpomembnejši, bi predvsem omenila značilnosti vrstnikov, potem družine, potem tudi precenjevanje kajenja med vrstniki, kar je pogosto med mladimi, in predvsem marketinške aktivnosti tobačne industrije, s katerimi želi industrija pridobiti nove kupce. No, v letošnjem letu, to se pravi v začetku leta 2017, smo v Sloveniji sprejeli nov zakon, ki prav te marketinške aktivnosti tobačne industrije močno omejuje. Katere so sestavine cigaret, tobačnega dima? Tobačni dim vsebuje preko 7000 kemičnih snovi, na stotine je strupenih, vsaj 70 pa jih povzroča raka. Škodljive snovi nastanejo pri gorenju tobaka, nekatere so že v tobačni rastlini in samo prehajajo v dim, številne pa dodaja v času proizvodnje tudi tobačna industrija, se želi povečati privlačnost izdelka oziroma kajenja in spodbuditi zasvojenost. Naj omenim nekatere snovi, ki so v tobačnem dimu, predvsem nikotin, ki zasvoji, potem rakotvorne snovi, kot so formaldehid, vinilklorid, radioaktivni polonij 210 in benzen, potem težke kovine, kot so kadmi, krom, svinec in arzen, in pa strupeni plini, kot so ogljikov monoksid, cianid, toluen in butan, pa se številne druge snovi seveda. Zakaj kajenje zasvoji in ali je res droga? Ja, tobak je legalna droga. Vsebuje nikotin, ki uporabnika lahko močno zasvoji, podobno kot kokain ali heroin. Pa te lahko zasvoji že ena sama pokajena cigareta? Tako je. Že s prvo pokajeno cigareto se začne razvoj zasvojenosti, zato je najbolje, da nikoli ne posežeš po tobaku oziroma cigareti. Med posamezniki so res, da lahko velike razlike v razvoju zasvojenosti. O znakih zasvojenosti lahko poročajo najstniki že po vdihavanju dima ene tobačne cigarete, običajno pa takrat, ko pokadijo nekaj cigaret na mesec. Napačno je torej razmišljanje, da so zasvojeni samo tisti, ki kadijo že vsak. Ali je kajenje za večino ljudi slaba navada, razvada ali vzrok psihičnih težav? Ali to počnejo iz dolgčasja, stiske ali ne vedo kam z rokami? Ne, kajenje ni navada, razvada ali kaj podobnega, kajenje je zasvojenost. In prav zaradi zasvojenosti kadilci tudi nadaljujejo s kajenjem. Vedeti moramo, da je večina kadilcev zasvojenih z nikotinom. Zdaj, težave v duševnem zdravju, kot so recimo tesnobnost pa znaki depresije, so tudi pogosto povezani s kajenjem, ampak žal zaenkrat še nimamo na voljo zadosti raziskav, da bi lahko rekli, kaj je vzrok in kaj je posledica. Kako kajenje vpliva na telo? Kajenje škoduje praktično vsakemu organu v človeškem telesu in škoduje zdravju skozi celotno življenje. Povzroča številne vrste raka, bolezni srca in ožilja in bolezni dihal, pa tudi sladkorno bolezen, motne erekcije, potem bolezni oči, ki vodijo v slepoto in še številne druge. Te bolezni se razvijajo več let ali desetletji po začetku kajenja, ampak dejstvo je, da kajenje lahko škoduje zdravju že kmalu po začetku kajenja. To pa recimo je zmanjšana telesna zmogljivost, tudi če gre za treniranega športnika, pospešeno staranje kože, potem kašelj, izkašljevanje sluzi,
pogostejše okužbe dihal, astma ali pa poslabšanje astme. Pomembno je tudi, da vemo, da ravno v obdobju najstništva, ko poteka najbolj intenziven razvoj možganov, lahko kajenje pomembno vpliva na ta razvoj in vpliva tudi na kognitivne sposobnosti v prihodnosti. Obenem bi pomenila še, da kajenje ne vpliva pomembno na telesno težo. Kaj pa kajenje v nosečnosti? Kajenje v nosečnosti škoduje zdravju še nerojenega otroka in lahko povzroči prezgodni porod, potem nenadno smrt dojenčka, zajčjo ustnico, volčje žrelo in pa tudi nizko porodno težo. V Sloveniji ugotavljamo, da kadi približno vsaka deseta nosečnica, kar pomeni, da je vsako leto tobačnemu dimu izpostavljenih več kot 2000 še nerojenih otrok. Kakšna je ogroženost pasivnega kadilca? No, kjer kadijo kadilci, kadijo seveda tudi vsi prisotni nekadilci, se vdihavajo tobačni dim in niste škodljive smeri. Rečemo lahko, da nobena raven izpostavljenosti tobačnemu dimu ni varna za zdravje, spravi kakršnakoli izpostavljenost škoduje zdravju. Pri dolgotrajni izpostavljenosti se pa razvijajo podobne bolezni, kot jih sicer srečujemo pri kadilcih. Določene skupine so še posebej občutljive za posledice pasivnega kajenja, to so recimo dojenčki, majhni otroci, tudi nosečnice in pa kronični bolniki. V Sloveniji pa ugotavljamo, da kadi, pasivno kadi približno vsak peti odrasli nekadilec in vsaka četrta mladoletna oseba. Ali kajenje vpliva na razum, razmišljanje in pa posledično na IQ, ki naj bi se z dolgoletnim kajenjem zmanjšal? Danes pravzaprav še ne vemo veliko o tem, kako kajenje vpliva na kognitivne sposobnosti. Obstajajo sicer raziskave, ki kažejo, da kajenje škoduje kognitivnim sposobnostim ob staranju. Vemo pa, da če je tobačnemu dimu izpostavljena oseba, recimo najstnik ali pa še nerojeni otrok, to se pravi takrat, ko se hitro razvijajo možgani, pa to lahko privede do sprememb v razvoju in do trajnih deficitov v kognitivnih sposobnostih. Kako opustiti kajenje in kako stalno vzdrževati nekajenje? Ja, opustitev kajenja je za marsikaterega kadilca lahko precej težka naloga in včasih je potrebno več poskusov, da so uspešni. Zato je pomembno, da kadilec ne obupa, če je za njim že kakšen neuspešen poskus. Zdaj, kako se torej lotiti opustitve kajenja? Kadilec ne določi datum, ko bo prenehal kaditi in si poišče njemu primerno dodatno pomoč ali podporo, saj si s tem poveča možnosti za uspešno opuščanje kajenja. V svojem okolju naj spremeni, svoje okolje naj spremeni tako, da v njem ne bo spodbud za kajenje, da se izogiba sprožilcem kajenja in da se tistim ustaljenim navadam, ob katerih je kadil, izogiba. Pripravi naj se tudi na neprijetne občutke, ki jih bo imel, ko bo njegovo telo brez nikotina. Lahko imel, seveda, niso to vsi, nimajo teh težav vsi, predvsem v prvih tednih po opustitvi kajenja. Pomembno pa je, da popolnoma preneha kaditi in da tudi, ko pride do želje po kajenju, da se temu upre in da takrat pozornost preusmeri na nekaj drugega. Lahko kadilec sam z močno notranjo motivacijo preneha kajenje v trenutku? Seveda lahko in številni kadilci so tako tudi prenehali kaditi, so pa številni tudi tisti, ki potrebujejo dodatno pomoč in v Sloveniji je take dodatne, tudi brezplačne pomoči kar precej. Naj omenim telefon za pomoč pri opuščanju kajenja na telefonski številki 082777, ki deluje vsak dan od 7 do 10 ure dopoldne in od 17 do 20 ure popoldne. Telefonska številka pa je natisnjena tudi na vsaki škatlici cigaret. Telefon je brezplačen. V zdravstvenih domovih tudi potekajo brezplačna individualna svetovanja ali pa skupinski programi za opuščanje kajenja, in pred tem ni potrebno obiskati splošnega zdravnika ali pa dobiti napotnice, da se lahko udeležite takega programa. Obstajajo pa tudi plačljivi načini pomoči, to je nikotinsko nadomestno zdravljenje, žvečilke in bliži in pa zdravila, ki jih predpiše zdravnik na recept. Če pa govorimo o najstnikih, ponekod v Sloveniji nevladne organizacije izvajajo programe opuščanja kajenja prilagojene prav najstnikom. Si kadilci lahko predstavljajo, da bi morali prenehati s kajenjem zaradi finančnih težav? Vsekakor. In za marsikaterega je to pomemben razlog. Saj, če kadilec pokadi eno škatlico cigaret na dan, letno porabi od 1100 do 1500 evrov,
kar presega mesečno povprečno slovensko neto plačo. To pa je seveda kar velika obremenitev za proračun posameznika ali družine. Hvala lepa, gospe Heleni Koprivnikar. Pogovor sem vodil Fazli Gaši iz Srednje zdravstvene šole Celje.